Dobrodošli, dragi poslušalci. Tudi v novi sezoni bomo enkrat mesečno gostili specialnega pedagoga Marka Juhanta. Pozdravljeni v naši družbi. Dobar dan. Ja, začeli bomo kar z novim šolskim letom in sicer s polemiko, ki je nastala potem, ko so nekatere šole naredile nekakšen seznam, kaj lahko dekleta oblečejo in česa ne, torej so nekakšne omejitve, potem ko so, tako se saj zdi, nekatere najstnice v šole pogosto hodile kar malo preveč razgaljene. Se vam zdi prav, da tukaj malo omejujemo, da postavljamo pravila, kaj lahko mladi oblečejo in česa ne? Ja, šola mora imeti neke standarde. Morajo biti prisotni, če že niso prisotni pri starših. Tam, kjer starši še obvladujejo situacije, tega dekleta seveda ne bodo počela, razen, če se dogaja, da odhajajo v šolo potem, ko staršev že ni in to naredijo, skrivajo, opravijo. Ne? Pa tudi takrat po neki intervenciji šole bodo praviloma starši ukrepali in zadeva se bo uredila. Drugi del, ki je mogoče še kanček bolj problematičen, se meni zdijo ta omejitev, zelo hitro usekajo meje po dekletih. Ne? Pri fantih je pa kar vseeno, kaj imajo, kako imajo, kaj piše na majici, kakšna sporočila nosijo in podobne stvari. Tule nikakor nismo niti približno izenačeni. A ne? Zdaj, glede na to, kar vidimo na ulici in glede na to, kar vidimo pri mamah, je včasih čisto običajno, da dekle pač po svojih življenjskih izkušnjah in po zgledu doma pride v šolo preveč razgaljena. V takem primeru jaz mislim, da je prav, da šola postavi neke normative, vendar moram reči, da bi se verjetno to dalo urediti bolje in kvalitetneje z individualnim pristopom k posameznim, k tem dekletom, ki grejo čez mero. Torej, pogovorno s tem, da pogledamo, kakšna je naša kultura, kakšni so razlogi za to in podobno. Namesto, da to uredimo, najlažje je napisati nek dekret, nekaj na papir spraviti, ampak tako se tudi najlažje naredi velike razlike, recimo tako, kot sem prej omenil, med dekleti in fanti. Ampak časi se spreminjajo, mladi bodo rekli, gremo naprej, drugačni so zdaj časni, drugače se oblačimo, kje pa postaviti mejo, kaj je dostojno in kaj ni za dekle, ki je staro 15 let, morda za dekle, ki je že polnoletno, so tukaj kakšni standardi ali to pač določi vsaka šola posebej? Ja, jaz mislim, da takrat, ko se pripravlja novo šolsko leto, ko kar na nekaj šolah se srečujemo ob začetku, torej tudi srednje šole, a ne? Se pravi, tam so že najstnice in najstniki in tam običajno povedo, kaj je zaželeno, ki bodo pa ukrepali, poklicali starše in podobne stvari. In gre zadeva pravzaprav gladko skozi, nikoli ne prebereš česa v javnih občilih ali pa da bi slišal v nekih poročilih ali pa da bi prebral na internetu, tam na šoli imajo pa nek, ne vem kaj se je zgodilo, nekdo je oškodovan, nekdo se je pritožil, nekdo se ne strinja. Te stvari mislim, da se ureja na začetku. Tam, kjer se tako lotijo, to je stvar šole. Srednja šola naj se ne sliši grdo, ampak ni obvezna. Da ne rečem, je nujna, seveda je nujna za otrokov razvoj, ampak obvezna pa ni. A ne? In če hočeš hoditi tja, moraš izpolnjevati pogoje. Pika. Tukaj ni nobene dileme. A ne? Ampak nekatere šole imajo verjetno drugače postavljene, ja, postavljena glede, marila. Tudi glede na vrednote. Če greste na oblikovno šolo v Ljubljani, boste našli drugače oblečene dijakinje in tudi učiteljice. Vem, ker je moja hčera hodila tja in včasih ni svedel, ktera je ktera.
Po oblačilih sodeč nisi mogel takoj vedeti, da gre za mlado učiteljico ali gre za maturantko letošnje sezone. A ne? Ni se dalo. Če greste v želim le pogledati, bo verjetno glede na njihove vrednote, šolske usmeritve in vsega ostala v želimljski gimnaziji, bo verjetno malo bolj taka situacija, ja, bo taka situacija bi bila res nekaj nenavadnega, ekstremnega. Ja, ne? In bi tudi ukrepali. Vi imate hčer, so kakšna... Zdaj že odrasla. Že odrasla, ampak verjetno ste tudi sami imeli nekaj teh dilem, kdaj pravzaprav popustiti, kdaj ne. Kakšna starostna meja, da bi rekli, no, pri 15-ih se res ne boš oblačila tako, kot si želiš, ampak bomo tudi starši malo vplivali. Verjetno pri 18-ih pa res nimate več kakšne besede. Ja, jaz mislim, da glede na to, da smo tisti, ki vendarle večinoma še vedno kupujemo oblačila, imamo besedo. Zadeva je preprosta, funkcionira po sistemu polovička, se pravi, lej, za tole tisto, kar meni ustreze, jaz ti, to sem pripravljen plačati, take in take kavbojke normalne, sem pripravljen plačati. Če hočeš kupiti take kavbojke, ko so bile svoj čas v modi, tako nizke, da bi človek mislil, da se mora že določen organ pri dekletih tam začeti, ne? Si pripravljen plačati pol. In rečeš, pol daš pa sama. No in tisto, kar je najbolj modno, tisto je vedno tudi najbolj drago. In če je toliko do tega, da bo potem mirne duše, lahko jih nabaviš, samo zdaj prednje kupiš, mi povej, kam jih boš nosila. Uh-huh. Ali bo to za kakšno zabavo, za šolo, za glasbeno šolo? Za domače, ja. To in tako naprej, če imaš ti to takole. Drugo pa je, če ti misliš, da boš takole hodila v šolo in podobne stvari. To se pa ne izhaja. Ne? Uh-huh. Takrat pa pol pa mirne duše nabavi po svoje in potem tudi upozorim vse sorodnike, da ne bi slučajno za rojstni dan ni dajali denarja, ker bo kupila stvari, s katerimi se bo, kako je že tista definicija ženskih oblačil, da nikoli ne veš, a je že čisto noter zlezla ali že ven leze. Ne? A mislim, da najstnica pač ne sme biti taka, v nobenem primeru. V javnosti že ne. Uhum. Prej ste omenjali tudi fante, da kakšni nosijo morda neprimerne majice s kakšnimi neprimernimi žaljivimi napisi. Včasih so fantje, oziroma sploh vsa generacija radi malo izzivali v 70-ih, 80-ih, da so jezili oblast, če drugega ne. Zdaj ne vem, a še jezijo s takšnimi majicami, saj starše. No? Bi vi prepovedali razne grde napise na majicah? Jaz mislim, da... Mrtvaške glave in podobne stvari. No, torej, to definitivno. Ne? To malikovanje smrti, malikovanje drog, ki so dovoljene pogojno, pa ne v celoti sproščene in tako naprej. Sex and drugs and rock and roll. Bi vi pustili ta napis na majici svoje 17-letne hčerke? Ta napis ima zgodovino. Ja. In če ve, kaj to je, če mi zna razložiti, kaj to pomeni, odkot izhaja in kaj je to takrat pomenilo, potem, če je, pa misli, da je to opisuje tisto, kar jo čaka danes zvečer, potem pa najbrž ne. Zanesljivo ne. Aha. Dejstvo je, da vsakršna oblačila so vedno tudi odraz kulture. In način nošenja, pa se poznamo. Poznamo moške, ki jih postaviš v obleko, v moško obleko, lepo krojeno, ampak jih ni zagledati in jih ni zaprenašati. In poznamo ženske, ki jih ne smeš v krilu videti, ker ne znajo tega nositi. Vsakršno oblačilo ni za vsako postavo, za vsako osebo. In tule mislim, da imamo starši veliko vlogo. Otroci se hočeš noče zgledujejo po nas. Če si izbirajo specialne možnosti šolske, recimo konkretno modo, potem moramo računati, da bodo ekstremno oblečeni. No, potem bomo tudi pazili, da ne bodo goli, da ne bodo preveč izzivali in da bodo vedeli, kdaj in kje je mesto za to. Da ni to vsakdanji pouk, da ni to za, ne vem, za umestni promet, ne? Za BTC in tako naprej.
Čeprav je to, ne, mnogi uporabijo te možnosti, recimo, dekleta, da se pokažejo, ja, kje ne, pa pokažem, ja, lej, o tem, kje boš nosila, moraš razmišljati takrat, ko razmišljaš o nakupu. Ne? Tako kot nakit, če vzamem, si izbere 3 cm velik prstan, a ne? Kje in kdaj ga bo nosila, ob katerih priložnostih. A ne? Mladi si pogosto za zgled postavljajo tudi razne zvezdnice, vemo, da tudi družabna mreža tukaj igrajo pomembno vlogo, seveda vidijo na TikToku, na Instagramu neke razgaljene zvezde, kjer res pokažejo več, kot skrivajo, ne? Ali ravno obratno. Ja, pokažejo več, kot skrivajo. Pokažejo več, kot skrivajo. Tako, tako, ja. Ne? In se potem eni 15-16 letnici morda to zdi normalno in celo privlačno. Ja. Kako spet potem povedati, da nekaj je show biznis, ja. Ki ga pa ne gre posnemati. Ne, pod, ne? Ne posnemati, ja. Ne podpirati in tudi one tega show biznisa ne bi zganjale, če ne bi bil zadej denar. Ne? Zdaj, če hočeš tržiti svojo zadnico v pajkicah, ne, skozi katere se vse vidi. Lej, ali če... pa globok dekolte, ne? No, ja, ja no, no, če je to tvoj, tvoj način, če misliš, da je to tisto, kar tržiš, a ne, a, če so to tvoje prednosti, ja, lej, dobro premisli, a ne? A, ker na vse zadnje so hecne stvari, jaz si moram reči, da neke stvari moram spremljati in imam na srečo par teh tam mladih, ki me opozarjajo, a si videl tole in tole, a ne? In recimo od teh znanih Kardashianovih, ena od hčera, pač odrasla praktično že in jo sprašujejo, če zna kaj skuhat, ne, a znaš speglat, ne, a znaš, ne ve, za ogromno stvari ne ve, kaj to je. Ne pozna imen trgovin, ker vse naroča po internetu. Ne? Mislim, samo po spletu. A ne? A, pozna internetni naslov, ne ve pa, kako se trgovina imenuje. A ne? Ja, zna se pa dobro nastaviti. A ne? Ima določene tribute, ki prinašajo verjetno milijone. In, ampak to je napačno sporočilo. Potem, ja, napačno. In nesposobna sama preživeti. Ne? Kljub temu, da ima praktično tam 20 let, nesposobna poskrbeti zase. Ta, to dekle bi, rečemo, dekle se je ženska, no, 20 leta. Ne? Pri 20-ih ona bi se je lahko zgodilo, da bi stradala v polnem hladilniku, dobesedno. Ker iz, ne zna iz tistega, kar je tam, je narest popolnoma ničesar. Še eno vprašanje v zvezi z oblačenjem. Pogosto imamo starši težave z majhnimi otroki, kadar, ne vem, gremo v vrtec, v šolo in zjutraj vedno se mudi in je vedno mal kaotično. Otroci upijejo, da si ne znajo niti sami čevlo obuti, kje je kakšno oblačilo in tako naprej. Ali ne že zgodaj navajamo otroke že pri, ne vem, 2-3 letih, da morajo res poskrbeti zase, da bodo oblečeni tisto, kar pač potrebujejo, da se bodo znali čevlje obuti, ali jim pomagamo ves čas samo zato, da bo vse čim prej, čim prej dokončano. Čim hitreje dokončano, da gremo končno v avto in se odpeljamo. Zdaj tole bo slišati morda ne ravno prav radijsko, prav hudo lepo, ampak prvo, prva rešitev za ta te jutranje težave je dvigni rit 10 minut prej. Za starše velja. Pravočasnost, da otroci ne začutijo naše časovne stiske. Če jo začutijo in jo čutijo, ker imajo pač do nas dostop, se imajo naš, so iz nas, to besedno, ne? In, in imajo dostop do naših občutkov, jih znajo nekak prebrat, vedo, kako se počutimo in če začutijo, da imamo časovno stisko, bodo bolj naredi, bodo postali igrivi, pa se heca, pa se igra, pa noče nekih stvari opraviti, ker dobi so še tako zaželeno pozornost že v prvem jutranjem terminu. In se vede ravno nasprotno, kot si mi kot želimo. Mi si mi želimo. Če ima časa dovolj, naredijo to sami. Zdaj, jaz bi predlagal staršem, da ima kdaj pa kdaj, ko obstaja, če obstaja možnost, da v vrtcu, da pogledajo, kako se njihova skupina
torej tudi njihov otrok, ali pa da vidijo posnetek, da, kako se odpravijo otroci ven na dvorišče, recimo. Da vidijo, koliko so dejansko otroci sposobni sami opraviti. Ker se drugače dogaja, da rečem, recimo mama pravi, ja, sem bila v vrtcu in sem čisto šokirana, prav, mi doma otroka hranimo, prav, v vrtcu je sam. Čisto normalno je sam z žlico in z vilco in ko me je zagledal, mu je padla, dobesedno je spustil žlico z rok, padla dol žlica v krožnik z juho, ker je bil tako presenečen, da me je zagledal. Pravim, zdaj jaz ga tudi doma ne bom več hranila, doma bom moral jesti sama. Ne? In ta odločitev je prinesla nekaj težav, ampak je prinesla tudi samostojnost otroku. In da otrok, če mu postavimo stvari kot izziv, recimo, ko je že toliko večji zavezati svoje čevle, če se to uči na medvedu in mu zavezuje mašnico, a ne za vratom, potem je to mašnico zavezati na čevlih, to je potem pravi izziv. Mimo grede, najlepša zgodba, kar se tiče oblačil in tega, iz ljubljanskega BTC-a, mama in punca, mislim, da je bila 13-14 let stara, po dežju sta prenašali kup robe na parkirišče v avto in hči opazi, da ima mama odvezane superge. In odloži svoje na tla in reče, mama, počakaj, poklekne na eno koleno, pa je bilo res mokro še, in mami zaveže čevle. In ljudje, ki so bili tam okrog odrasli, eni so začeli ploskati, enim so se kar solze vlile od tistega milega, mislim, še so normalni otroci, še so normalni starši in tako naprej, a veste. In za večino bi to pomenilo, a ne, da bo mama odložila v avto, pazila, da ne bo pohodila vezalk, po še hčeri mogoče zavezala čevle, ta pa najstnica vse odložila in poskrbela za mamo. Lepo. In ja. Je bilo tudi ena od najlepših, res takih najlepših zgodb in tudi tisti občutek potem, kasneje, jaz sem tudi nekaj iskal in smo se srečali še enkrat, dvakrat v istem dnevu. Ta njun odnos, tisti nasmeh, tisti ponos na maminem obrazu, da je vendarle uspela očitno in da je okolica to opazila, to je ostalo. Zmaga. Si, ja. No, sej, ja, sej na koncu tako, res, včasih imaš občutek zmaga, ne? Čeprav vzgoje ne moraš zmagati. Ne? Ampak tlej pa bil ta občutek, uspelo je. In mami se je videlo na obrazu in tudi otroku se je, punci se je to selilo gor. En tak, kaj ne rečem, sijaj, tisto, kar prehaja iz obraza, ne svetloba, ki pada na obraz, ampak dobesedno sije. A ne? Ja. In to je bila res ena od najlepših zgodb, kar sem jih tako doživel. Hvala lepa, gospod Juhant, dragi poslušalci, gledalci, z nami bo gospod Marko Juhant, specialni pedagog, spet naslednji mesec.